vi Božji izvoljenci. Zdaj smo se zbrali v Božjem imenu, da bomo klicali našega Gospoda Boga in prosili za vse ljudi in za vse potrebe. Kajti glede tega imamo zapoved, ukaz in Božjo obljubo, da bomo uslišani. Kristus nam govori takole: kjer bosta dva skupaj, kar bosta prosila, jima bo dano od mojega nebeškega očeta. In še pravi Kristus: prosite in vam bo dano, iščite in boste našli, trkajte in se vam bo odprlo. Zato bomo tukaj zdaj s pravo vero, s trdnim zaupanjem ponižno in iz srca v imenu Jezusa Kristusa prosili Gospoda Boga našega očeta v nebesi. Najprej skupaj molimo Trubarjevo molitev, za katero pravi, naj jo Slovenci molimo vsak dan. Vsemogočni, dobrotljivi Bog, večni Oče našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki si se iz svojega velikega usmiljenja razodel človeku in ki si naročil, naj poslušamo samo tvojega ljubljenega Sina Jezusa Kristusa, našega Gospoda, kajti skupaj s svojim Sinom in Svetim Duhom si ustvaril vse reči in jih tudi ohranjaš. Usmili se tudi nas, ubogih Slovencev, saj smo vendar bolj kakor drugi ljudje grešili proti tebi, zato tudi po pravici bolj trpimo zaradi Goga in Magoga, zaradi Turkov in drugih antikristovih služabnikov. Toda vseeno, o ljubljeni nebeški Oče, usmili se nas zaradi svojega ljubljenega Sina, Jezusa Kristusa, našega Gospoda, ki si ga po svojem čudežnem in modrem načrtu postavil za žrtev in plačilo za naše grehe, ter za odvetnika in zagovornika vsemu človeškemu rodu. Z njim si pokazal svoj velik srd nad grehom in tudi svojo veliko ljubezen ter usmiljenje do človeka. Posvečuj nas po svoji besedi s svojim Svetim Duhom, vodi in obvaruj svojo sveto cerkev, ki jo zdaj obdajajo velike nadloge in je razkropljena po vsem svetu. Po Jezusu Kristusu, našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Prosimo za krščansko cerkev in za njene svete služabnike, predigarje in pastirje. Vsemogočni Bog in večni Oče, tvoj ljubeznivi Sin, naš Gospod in odrešenik Jezus Kristus, nam je dal ostro zapoved. Naj te prosimo za delavce pri tvoji žetvi. Zato te prosimo za tvojo veliko milost, da bi nam poslal prave in zveste učitelje in služabnike, ter jim srce in usta položil svojo sveto besedo, da bodo zvesto izvrševali tvoja naročila, da ne bi pridigali ničesar, kar je zoper tvojo besedo, da bomo mi, tvoje uboge ovce, nahranjeni, poučeni, potolaženi in utrjeni v pravi veri, po tvoji večni nebeški besedi, ter bomo po njej obdržali in uravnavali svojo vero, svoje Božje službe, svoj stan, svoj poklic, delo in ravnanje, da bi bili vsem in vselej tebi všeč. Daj vsej sveti krščanski cerkvi svojega svetega duha in Božjo modrost, da bi tvoja sveta beseda obilno prebivala med nami, da bi šla svojo pot in tek, da bi rasla in se razširjala po vsem svetu, da bi jo iz srca javne in pravilno pridigali in da bi se z njo vsa krščanska cerkev poboljševala, da bi ti služili s pravo, stanovitno vero in spoznanju tvojega svetega imena vztrajali do konca. Po tvojem ljubljenem Sinu Jezusu Kristusu
našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom gospoduje in vlada vselej in vekomaj. Amen. Po ukazu našega Gospoda Jezusa Kristusa in njegovih apostolov prosimo tudi za oblasti, da bomo živeli svoje življenje v miru, v pokoju, ter poslušnosti Bogu in v pobožnem poštenju. Vsemogočni, večni in usmiljeni Bog, nebeški Oče, v čigar rokah je oblast vseh ljudi in vsi vladarji, ki si jih postavil za kaznovanje zlih in dobro poštenje. V čigar rokah so tudi vse sodbe in zakoni vseh držav in dežel na zemlji. Ponižno in iz srca te prosimo, milostno se ozri na predsednika naše države in na predsednika vlade, na naše poslance, politike, župane in na vso državo ter na vse večje in manjše voditelje naše dežele, da bi z deželnim mečem, svojo oblastjo, ki si jim jo dal, ravnali po tvoji volji in zapovedi, v tvojem strahu. Razsvetli in ohrani jih pri svojem svetem Božjem imenu, daj jim, ljubljeni Gospod, modrost in razumnost ter mirno, spokojno vladanje. Da bodo branili vse, ki si jih postavil pod njihovo oblast in jim vladali v miru, spokojno in prijazno. Daj jim, o Bog našega zveličanja, dolgo življenje, da bi ti z njimi vred iz srca služili s pravo vero in spoštovanjem, da bi posvečevali in slavili tvoje sveto ime in po tvojem ljubljenem Sinu Jezusu Kristusu, našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Prosimo in molimo tudi za vse, ki jih obdajajo velike stiske, nadloge, bolezni, uboštvo, lakota, prepiri, jetništvo, kuga in različne druge nesreče, da bi jim Gospod Bog v njihovih nadlogah naklonil in izkazal svojo milost in pomoč. Vsemogočni, usmiljeni, dobri Bog in Oče, ki ne zametuješ vzdihovanja nesrečnih in ubogih in ne zavračaš prošenj žalostnih src, poglej na naše prošnje, ki jih tukaj prinašamo in zdaj postavljamo pred te v svojih stiskah in nadlogah. Milostno nas usliši, da bi se po tvoji milosti in pomoči razdrlo in uničilo vse, kar hudič in ljudje snujejo, svetujejo in sprejemajo zoper tvojo cerkev, da bi se ti v miru, pokoju in zdravju, brez vseh nadlog in skušnjav, zahvaljevali tvoji skupnosti in te neprenehoma slavili. Po Jezusu Kristusu, našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Prosimo za splošni mir v deželi, da se bomo v miru lahko učili Božje besede in živeli pošteno krščansko življenje. Vsemogočni, večni Bog, kralj vsega gospodstva, Gospod nebes in zemlje, ki po svojem duhu vodiš, pregleduješ in postavljaš vse stvari, ki si Bog miru, od katerega prihaja vsa dobrota, sprava in prijaznost. V imenu Jezusa, tvojega Sina, te prosimo, da nam odpustiš naše grehe in nas milostno obdariš svojim Božjim mirom in blagoslovom, da ti bomo strahom in trepetom služili v čast in hvalo tvojega svetega imena. Po Jezusu Kristusu, našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Prosimo za svoje sovražnike, da bi se Bog milostno ozrl nanje in jim po svojem usmiljenju naklonil, kar potrebujejo za zveličanje. Vsemogočni, večni Bog, nebeški Oče, ki si nam zapovedal, da moramo ljubiti svoje sovražnike in delati dobro tem, ki nam delajo hudo in ki nas žalijo, da moramo
prositi in moliti za te, ki nas sovražijo in preganjajo. Iz srca vpijemo k tebi, da bi milostno obiskoval vse naše sovražnike in naklonil pravo žalost in obžalovanje njihovih grehov, ter dal njim in vsem kristijanom mirno, prijazno, Boga boječe srce in dobro misel. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Prosimo za vse nosečnice, da bi jim Bog milostno pomagal in jih varoval ob njihovem porodu. Vsemogočni, večni Bog in Oče, stvarnik vseh reči, ki si milostno blagoslovil moža in ženo, ter določil in naložil ženi težave med porodom kot sveti križ. Tebe, usmiljenega in dobrega očeta, ponižno in iz srca prosimo, da bi rešil in ohranil sad njenega telesa in da ne bi dopustil, da bi je bilo konec pod križem pri svojem težkem porodu, ampak da bi dal, da se na njej in na njenem sadu izkaže in vidi tvoja milostna pomoč. Po Jezusu Kristusu, našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Prosimo tudi za sad zemlje, da bi ga Gospod Bog blagoslovil in bi nam ga milostljivo pustil uživati v poslušnosti njemu. Vsemogočni, večni Bog, ki po svoji besedi ustvarjaš in blagoslavljaš vse stvari. Ponižno in iz srca te prosimo, da se zasadiš v naša srca besedo našega Gospoda Jezusa Kristusa in po njem tudi blagosloviš sad zemlje, da bi ga v poslušnosti tebi uživali, tebi v slavo in nam k dobremu. Po Jezusu Kristusu, našem Gospodu, ki s teboj in Svetim Duhom vlada in gospoduje vselej in vekomaj. Amen. Na koncu prosimo za vse to, za kar nam je naš Gospod Bog rekel prositi in obljubil, da nas bo uslišal. Zato molimo tole sveto molitev, v kateri je zajeto vse, za kar Bog hoče, da ga prosimo. Molimo skupaj, Oče naš. Oče naš, ki si v nebesih, posveti se ime, pridi k nam kraljestvo tvoje. Bojde vola tvoja, kak je v nebesih, tak in na zemlji. Hluja našega vsakdenišnjega daj nam danes. Odpusti nam dolge naše, kot i mi odpiščamo dužnikom našim. Vparaj nas v skušanje, nego slobodi nas od hudoga, ar je tvoje kraljestvo, zmožnost in dika na vse veke. Sedaj pa sprejmo še Božji prosim. Blagoslovi nas Gospod Bog in obvari nas. Razjasni Gospod svoje obliče nad nami in se nas usmili. Obrni Gospod svoje obliče proti nam milostno in daj nam svoj mir.